Dobar dan. Lepo pozdravljeni na to sončno nedeljo. Tukaj smo zato, da vas redno informiramo o aktualnem dogajanju v zvezi s prihodom beguncev oziroma migrantov v Slovenijo. Sicer vidim, da smo začeli eno minuto prej, tako da malo počasneje govorim. Sogovornike poznate. In sicer z nami je državni sekretar na Ministrstvu za notranje zadeve, gospod Boštjan Šefic, in pa poveljnik civilne zaščite, Srečko Šestan, ki ga seveda tudi že poznate. Tako da prosim za aktualne informacije. Hvala lepa. Državni. Mogoče začnemo z včerajšnjim dnevom. Včerajšnji dan, moram reči, da je bil izjemno uspešen, predvsem z tega zornega kota, da smo dosegali vse zastavljene, bi rekel, cilje. To pa pomeni, v celoti smo uspeli oskrbeti vse migrante, ki so prišli v Republiko Slovenijo. Moram poudariti, da je celotna organizacija potekala tako rekoč brez vsakega zastoja, tako na sprejemnih centrih, kot seveda v nastanitvenih centrih, kjer dejansko delo poteka odlično. Seveda zato ima tako zasluge civilna zaščita kot humanitarne organizacije, policija, ki odlično upravlja delo v sprejemnih centrih. Skratka, resnično mislim, da je ta zdaj sistem, ki je postavljen, uigran in uspešno obvladuje vse izzive, s katerimi se preko dneva srečujemo. Dosegli smo tudi tisti cilj, ki smo si ga zadali, da bomo število migrantov, ki dnevno prihajajo v Republiko Slovenijo, obdržali v okvirih, ki smo si jih zadali, to je 2500 migrantov dnevno. Včeraj je bilo res da nekaj več, vendar moram tudi poudariti, da so avstrijski kolegi preko dneva prevzeli 600 migrantov, zato smo lahko tudi v večernih urah odobrili prihod 600 migrantov z Republike Hrvaške na obrežje. Tako da, bom rekel, je bila dnevna, torej ta prehod, nekoliko večji, vendar število, ki je ostalo v Sloveniji, pa je bilo takšno, kakršno smo si ga zastavili. Ob tem želim poudariti, da smo vlak, ki je bil načrtovan pravzaprav danes po noči, zaustavili, dogovorili, da počaka in smo ga šele danes po 9. uri začeli obravnavati, potem, ko je število migrantov v nastanitvenem centru se začelo zmanjševati oziroma so ti migranti odhajali v Republiko Avstrijo. Trenutno, bi rekel, zelo grobi strukturi, ki je res, bom rekel, obdelana na približno 2300 migrantov, je bilo med njimi nekaj manj kot 2200 migrantov, 2300 migrantov, se upravičujem, je bilo največ državljanov Sirije, Pakistana, Afganistana in Iraka. Od tega je bilo 1355 žensk, 345 moških, od tega je bilo 528 mladoletnikov in to je ta struktura, ki pa nepopolna in res moram povdariti, da samo za eno ilustracijo, da boste imeli, bom rekel, neke orientire. Do 7. ure zjutraj je zaprosil za mednarodno zaščito en migrant, tekom dneva še 3 migranti in sicer državljani Afganistana. Danes od 7. ure naprej, kot sem rekel, smo prevzeli vlak migrantov, 1800, od tega jih je 300 na Gruškovju, 300 na Petišovcih, torej tja smo jih potem prepeljali, in približno 1200 v središču ob Dravi. Od tega iz središča je bilo potem poslanih v sprejemni centr v središče ob Dravi 300 oseb, z avtobusi pa smo na to, te, ki so prišli v Čakovca do
do središča ob Dravi, še z avtobusu je poslano 400 oseb na to registracijo v Gornjo Radgono in 350 oseb v Dolgo vas. Preostane, kar jih je bilo, preostalo pa 200 na Gruškovje. Skratka, poskušamo maksimalno, bom rekel, enakomerno obremenjevati vse sprejemne centre oziroma vse te točke, zaradi tega, da lahko stvari tečejo nemoteno in v skladu, bom rekel, z nekimi kriteriji, ki jih imamo postavljene. Zdaj, kar se teh migrantov današnjih 1800 tiče, ta trenutek še ni narejena obdelava te strukture, tako da to bomo vam jutri lahko bolj natančno povedali. Zdaj, v Radgoni je danes zapustilo tudi 328 oseb in je bil v trenutku, ko so pripravili to poročilo, to je kakšno dve uri nazaj, je bil prazen in bojo v naslednjih urah prišli novi migranti. V Šentilju je trenutno 800 oseb, danes ga je zapustilo 580 oseb. Skratka, tudi ta podatek ima, je, vsi so z nekoliko, bom rekel, zamika. No, kot sem rekel, mi popovdne ob 17. uri na spremni center oziroma na mejni prehod Obrežje. Na Obrežju pričakujemo še 300 oseb. To je bila najava hrvaških varnostnih organov, ki smo jo mi tudi potrdili. Po naših informacijah in po formalni najavi, ki je bila strani Republike Hrvaške najavljena, je bil še vlak s 1800 migranti in sicer iz Opatovca do Čakovca. Po njihovih načrtih bi potem to po podobnem modelu, kot je bilo dopoldan, nekaj prepeljal središče ob Dravi, ostalo z morajo biti avtobusi na druge sprejemne centre, vendar moram reči, da mi tega vlaka oziroma sprejema teh migrantov nismo dali soglasje, tako da zaenkrat ostaje pri, se pravi, teh 1800 plus teh, ti, ki bodo prišli na Obrežje. Toliko mogoče v zvezi s številkami. Kot vidite, situacija v celoti do tega trenutka obvladljiva, obvladana. Vse aktivnosti torej potekajo v skladu s temi našimi načrti, v skladu z kriteriji, ki smo si jih postavili. Res pa je, da smo strani Republike Hrvaške na tem operativnem nivoju dobili, bi rekel, neko načelno zahtevo, da bi dnevno obdelovali 5000 migrantov. Seveda na drugi strani imamo pa zahtevo Republike Avstrije, glede na njihove stiske in glede na tisto stanje, kot ga imajo, da več kot seveda 1500 migrantov nikakor ne morejo sprejeti. Raje manj, ker imajo pač težave, torej nastaja ta razlika recimo 4000 ali pa 3500 migrantov. Zato smo mi že od, lahko rečem, zgodnjega jutra v stikih na različnih nivojev, tako z predstavniki Republike Avstrije, Republike Hrvaške, tudi za praktično neprestano v stiku z nani operativnem nivoju policiji. Posvetovali smo se tudi z in obvestili torej v tej situaciji nekatere v okviru Evropske komisije, glede na to, da ustrajamo, da mi torej večjega sprejema, kot je v perspektivi odliv migrantov, ne moremo sprejemati, ker bi v zelo kratkem času, nekaj dni, pravzaprav lahko prišli recimo v 10 dneh do 35000 migrantov v Republiki Sloveniji, kar je za nas seveda nesprejemljivo, oziroma ne moramo se s tako številko, bom rekel, ukvarjati. Seveda, mi imamo tudi za take situacije predvidene nekatere scenarije, vendar moram povdariti to, kar sem že na tiskovnih konferencah, da to pomeni,
da seveda ne moremo več govoriti o nemotenem delovanju države in seveda tudi o določenih varnostnih tveganjih, tako da iz tega zornega kota to ne pride v poštev. Vsi naši napori so še naprej usmerjeni v popolnoma nadzorovan migracijski tok. Ustalitev tega migracijskega toka, to pomeni, da se v celotni tej poti zahodno-balkanski smeri zadeve umerijo. V tem kontekstu, kot sem rekel, imamo številne stike, številne pogovore, ki se bojo nadaljevali tudi tekom današnjega dne in seveda po potrebi tudi vse naslednje dni. Seveda pa glede na nekatera povečana tveganja, ki sem jih že omenil, torej velike zahteve Republike Hrvaške, na drugi, bom rekel, zelo velike omejitve na strani Republike Avstrije, omejene objektivne možnosti za Republike Slovenije, da bi v takem primeru zagotavljala nemoteno delovanje, bom rekel, države, smo dopoldan sprejeli nekatere odločitve in sicer preučujemo pripravljene ukrepe, sicer že pripravljene ukrepe, jih razdeljujemo, se pravi razčlenjujemo, operacionaliziramo, ki pa so usmerjeni izključno v obvladovanje tega migracijskega toka, zato da ostane v teh okvirih, kot sem jih že omenil. Ko bodo, bom rekel, naše ocene, da je potrebno te ukrepe tudi dokončno sprejeti in realizirati, seveda jih bomo tudi realizirali. Kot sem pa že omenil, gre za operativne ukrepe. Zdaj morda samo še to. Mi smo tekom včerajšnjega popoldneva, večera pravzaprav, in pa danes dodatno angažirali policijske enote, tako da imamo zdaj, govorim okvirno, zato ker se stanje nekoliko spreminja, 264 pripadnikov posebne policijske enote, torej toliko je bilo angažiranih in pa v tem času tudi 731 rednih policistov na nalogah, ki sem jih omenil. Skratka, če zaključim ta uvod, ta trenutek je vse v celoti pod nadzorom in v skladu z našimi, bom rekel, načrti. To ostaja tudi naprej naš glavni cilj v naslednjih dneh in koliko časa bo ta situacija trajala. To bomo zagotavljali tako z političnimi aktivnostmi, varnostnimi aktivnostmi in seveda tudi vsem ostalimi, kar se tiče podpore in seveda oskrbe migrantov, če pa bo kolega poveljnik civilne zaščite verjetno kaj več. Hvala. Tako, hvala. Zdaj bi pa prosila dejansko poveljnika civilne zaščite, da poroča še o aktualnem dogajanju na njihovem področju. Ja, hvala lepa. Lep pozdrav tudi z moje strani. Vsekakor se moram pridružiti ocenam gospoda Šefica glede včerajšnjega in današnjega dogajanja in pa tudi našega skupnega dela. Kljub temu pa seveda je kar nekaj mesta za izboljšanje stanja ali pa bom rekel za take ukrepe, ki nam bodo olajšali delo tudi pri tem našem drugem delu posla, ki ga izvajamo za policijo. No, gre za vsaj dve stvari. Ena je, ponovno se pojavljajo težave z hrano, odnosno z ostajanjem kuhanih obrokov. No, danes smo imeli iz prve runde še dodaten pojav, ki se je pojavil prvič danes, da so hrano celo zavračali, zato ker so po naših ocenah želeli čim prej čez mejo. Ne zato, ker niso hoteli uživati, ker ne bi bila dobra ali kaj podobnega. Tako da tukaj seveda bomo morali v nadaljnih korakih v tej smeri tudi nekaj ukreniti, ker zavračanje, odnosno mislim, ostanek hrane je seveda škoda za vse skupaj, seveda pa tudi nepotrebno delo za tiste, ki to pripravljajo.
No, druga taka težavica, ki smo jo danes seveda poskušali malce rešiti s tem, da smo poslali na teren še nekaj ljudi iz naše uprave, čeprav smo kratki povsod, ker se ta obremenjenost čuti, čeprav je bil ta dan samo en dan ali pa bom rekel malo več kot en dan, predvsem zato, ker sedaj se fokusiramo na pretežno en center, to je Šentilj, no nekaj tudi Radgono, kot je državni sekretar omenil, tako da bomo v tej smeri imeli jutri kar tri take delovne sestanke, in sicer prvega z operativnim štabom Generalne policijske uprave, zaradi še boljše koordinacije in izmenjave informacij, ta drugega bomo imeli z nevladnimi organizacijami oziroma s filantropijo, kako bi se oni dejavno, ne samo na papirju, vključili v pomoč tako Rdečem križu kot Karitasu, kot tudi drugim prostovoljcem, ki so v posameznih centrih, in mislim, da tukaj ne bi smelo biti težav pri dogovoru in kot nam tudi oni obljubljajo z njihovim prostovoljstvom oziroma številom prostovoljcev. In pa tretja, gre pa predvsem pri vodstvenih nalogah v teh centrih, se bomo jutri sestali z Zvezo slovenskih častnikov, s katero imamo tudi dogovor podpisan približno pol leta, ki nam bo lahko, vsaj tako upamo in mi smo skoraj pripričani, pomagala z seveda častniki, ki so v pokoju, ne mislim aktivnimi, pri pomoči pri nekaterih centrih, pri vodenju, pri organizaciji, pri seveda ti so izkušeni in ocenjujemo, da bomo tukaj dobili kar ustrezno pomoč. Dokler seveda ne najdemo vsi skupaj, kot smo tudi z MNZ-jem na vladi predlagali določene ukrepe in govorim za naprej. Še enkrat, naj na koncu še enkrat ponovim, ocenjujemo tudi mi zelo uspešen dan, kljub 3300 migrantom, ki smo jih dali skozi, no nekateri še čakajo, kot je sekretar rekel na Šentilju, in ti današnji so tudi poteka vse normalno, vse, bom rekel, v najlepšem redu, razen tega, da seveda puščajo za sabo kar ogromno, bom rekel, odpadkov, takšnih ali drugačnih, seveda oblek vsega tega in seveda to so dodatne težave za te naše prostovoljce, ki morajo pripraviti prostore za naslednjo rundo. Ampak to bomo tudi skušali na ta način popraviti, da jih bomo obveščali, zaprosili, da pač te stvari odmečajo na tista mesta, kamor so tudi pripravljena za to, pomeni za bojnike, koše za odpadke, tako da bomo imeli potem malo manj posla. Toliko, če boste pa kaj želeli, pa seveda sem na razpolago. Hvala, zdaj pa vaše vprašanja, kako grem po abecedi. Mogoče vam dam prvo, prosim, izvolite. Potem pa TV Slovenija večer, ne? Zanima me, že prej ste omenili, da je malo težave s hrano, da jo zavrača, ampak vseeno, koliko je zalog hrane, ali je situacija kritična, pa kdo zagotavlja hrano? Potem drugo vprašanje, za koliko dni ima Slovenija še rezerve? Kolikšen delež je otrok, ki so prišli, pa po informacijah naj bi jutri prišlo v Hrvaško 10.000 ljudi iz Srbije, Sirije, ali bo dovolj, da jih Slovenija dnevno sprejme po 2.500, pa koliko smo jih do sedaj sprejeli in koliko smo jih dali ven, pa iz katerih držav točno vse? Malo veliko vprašanje. Ja, glede hrane. Ok, bom jaz začel glede hrane, ki je bilo prvo vprašanje. Mi smo že pred dnevi, pa tudi takoj, še v toku prve runde, če smem tako imenovati, šli v nabavo določene količine konzerviranih seveda izdelkov, govorimo o suhi prehrani, teh imamo še na zalogi, seveda smo te dali na razpolago Rdečem križu in Karitasu v razmerju 1:1 oziroma 0:0. Ko bo potrebno, bomo te zaloge dopolnili. Za tople obroke je pa dogovor velja še zmeraj isti, do 6000 jih lahko pripravi dnevno slovenska vojska, seveda s ciljem, da ne ostajajo. Če bi pa slučajno, ampak upam, da ne, kot to je tudi težnja državnega sekretarja in vseh skupaj, bi potrebno čez 6000, potem je pa tukaj pogodbeni partner, ki ga ima slovenska vojska, da bi lahko šli tudi čez to številko. Ja, zdaj te podatke, ki sprašujete, sem že povedal. 528 je mladoletnikov, kar se tiče strukture po državljanstvu, torej Sirija, Pakistan, Afganistan, Irak. Sicer je bilo, glede na obdelane podatke, ker se za nazaj obdelujejo nemogoče tekoče, je bilo
355 žensk, 345 moških in 528 mladoletnikov, torej otrok. Zdaj, kar se tiče 10.000 najave, jaz sem večkrat poudaril, da seveda je v tem migracijskem toku po naši oceni, seveda to so ocene, nemogoče natančne številke povedati, približno tam med 15 in 20 tisoč migrantov. In seveda to je vse od, bom rekel, nekako Grčije do, zdaj, ta trenutek do Slovenije ali pa do Hrvaške. Zdaj, seveda, vsaka država ocenjuje svoje zmogljivosti, možnosti za to, da dobro tudi tiste migrante, ki sprejme, da jih lahko za njih tudi poskrbi ustrezno, ker eno je sprejeti, drugo je pa tudi poskrbeti. In mi se pač prilagajamo, torej na eni strani našim možnostim, na drugi strani seveda tudi upoštevamo, kateri migranti lahko objektivno zapustijo Republiko Slovenijo, ker mi preprosto ne moremo dovoliti, da sprejemamo neomejene količine, pri čemer že naprej vemo, da ne bodo mogli nadaljevati poti. To, kot sem uvodoma rekel, bi lahko, zahteva Hrvaška sicer 5000 dnevno, to lahko pomeni zaradi te razlike, da bi imeli v 10 dni tukaj nekaj 10.000 migrantov, kar seveda bi pomenilo, to sem tudi razlagal, tako da seveda tu bo morala tudi verjetno Hrvaška sprejeti določene ukrepe, verjetno tudi Srbija in Makedonija. Skratka, seveda je pa to, kar smo mnogokrat že razložili, ključna zadeva, da bi se v Grčiji vzpostavila ustrezen sprejem, ustrezna registracija, se pravi tisti, ki ne izpolnjujejo pogojev za mednarodno zaščito, seveda, da se vrnejo v njihove države, ki so varne, kjer lahko iščejo neko svojo, kakorkoli že, boljšo ali slabšo perspektivo. Tisto, kar je pa resnično treba zaščititi, bi pa seveda v Evropi sprejeli vse države po nekem solidarnostnem ključu. In to je verjetno edino primerno in edino učinkovito za to, da rešimo to situacijo, v kateri se nahajamo. Izvolite, TV Slovenija. Ja. TV Slovenija. Omenili ste ukrepe, o katerih ste se pogovarjali, če jih bo potrebno sprožiti, torej če bi se razmere spremenile. Je tukaj, govorite o pomoči vojske ali tukaj govorite še o čem drugom, če lahko mečkam konkretno poveste o teh ukrepih in rekli ste, da Hrvaška nekako pritiska, da bi Slovenija sprejela več beguncev. Kaj pa, če se bom rekla, zmogljivosti na Hrvaškem zapolnijo, zdaj nekatera nastanitveni centri se že polnijo, se lahko zgodi, da ta dogovor nekako propade, da bo Hrvaška samovoljno, enostavno na slovensko mejo poslala več beguncev. Kako verjetno je, da se to zgodi in še, ali ste pripravljeni to številko 2500 kakorkoli povečati? Verjamem, da ste vezani na Avstrijo, kot ste omenili, no, tako da to ni samo odločitev Slovenije, ampak ali bi se ta številka hipotetično v prihodnjih dneh recimo lahko povišala na 3000? Hvala. Hvala lepa. Zdaj, kar se tiče ukrepov, seveda grejo vsi v smeri ustreznega ali pa posebnega nadzora na šengenski meji. Zdaj, kakšni bojo konkretni ukrepi, kot sem rekel, bo še odločitev sprejeta. Vsi ukrepi bodo tako, kot so bili vsi do sedaj sprejeti kaskadno, v skladu s potrebami in, bom rekel, varnostnimi razmerami. Kot sem že uvodoma povedal, smo že nekaj posebnih policijskih enot angažirali, zato ker smo pač ocenili, da je to potrebno tudi in še posebej pri sprejemu tisti, ki prihajajo z vlakom, ker gre vendarle malo za specifične zadeve. Kar se tiče Republike Hrvaške, kot rečeno, razumemo njihove probleme, njihove stiske. Jaz, tudi sami so povedali, da imajo za približen 24.000 migrantov nekaj teh kapacitet, to je bilo večkrat izpostavljeno tudi v medijih in seveda znotraj tega bodo tako, kot mi uravnavamo ta tok, verjetno morali uravnavati tudi njihov migracijski tok in upoštevati seveda tudi končne destinacije. Vi veste, da tudi Švedska je dala signal, da je treba zadeve urediti. Nemčija, kot sem rekel, nekaj manj sprejema, kot je iz povsem logičnih razlogov, enako je z Republiko Avstrijo in seveda ta zadeva, Mađarska je pač zaprla zadeve, tako da seveda te stvari je potrebno upoštevati in mi bomo pač
upoštevali te okoliščine, v skladu s tem tudi vodili to politiko. Seveda, ali bo kakšna sprememba, kar se tiče številke, težko zdaj naprej govorim, zaenkrat je pač takšna odločitev, pri tem ustrajamo, se pravi, izravnava vhoda in izhoda, bodi si na dnevni ravni ali več dnevni, če bi se to pokazali. Se pravi, več od tega zaenkrat in to je trenutna odločitev, ki velja in vsaj zaenkrat ne bomo spreminjali. Kar se pa tiče seveda možnosti in mi vemo, da Republika Hrvaška namerava na območju Zagreba locirati te imigrante, se pravi v te nastanitvene kapacitete na območju Zagreba ali okolici Zagreba, seveda to lahko pomeni, v našem žargonu temu pravimo razlivanje migrantov, se pravi iz teh obmejnih območij preprosto, ker se lahko svobodno gibajo, sami začnejo prestopati ali pa poskušati prestopati mejo, seveda tudi to bomo omejevali in tudi to bomo z našimi ukrepi poskušali, bom rekel, regulirati, zato da ostane odrečeno pod nadzorom. Seveda to niti slučajno ni enostavna naloga, tega se zavedamo, vendarle pričakujemo, ali pa bi bilo prav, da seveda Republika Hrvaška seveda kot članica Evropske unije sledi tistim osnovnim principom, za kateri smo vsi obvezani. Tako da toliko lahko ta trenutek, kot rečeno pa to je samo možna opcija, ki se pa seveda še kako zavedamo. Hvala, izvolite večer. Jaz bi pa se rada vprašala, kar ste prej omenili, da je bila pravzaprav neka želja, da bi v Grčiji se naredil nek zbirni center, kjer bi torej se postavili pogoje za tiste, ki lahko grejo naprej in ki grejo nazaj. Kdaj bi se torej lahko pričakoval nek načelni nagovor, mislim, dogovor na seveda na ravni Evropske unije, ne? Ker tukaj nekako vseeno dobivamo občutek, da vsaka država nekako bolj zase rešuje, Slovenija, ne, Hrvaška in tako naprej, pravzaprav nekih konkretnih usmeritev ali pomoči Evropske unije, pa še vedno ni. Dokam bo zdaj to šlo, ali bo vseeno Slovenija, ne vem, dala kak apel skupaj, ne vem, s Hrvaško, Avstrijo, sama, kakorkoli že, kar enkrat pa bo, ne, tega dovolj in samo še pod vprašanje, če sem prav seštela, približno 1000 policistov imamo zdaj na terenu, 700 in še nekaj iz običajnih enot in še nekaj iz posebnih policijskih enot, kolikor imamo še rezerve, da jih lahko še pošljemo na teren. Hvala. Zdaj, kar se tiče celovitega reševanja te migrantske ali pa migracijske krize, seveda je Slovenija večkrat že zelo jasno povedala stališče, kje je možna rešitev, kako mi vidimo to rešitev. Jaz mislim, da seveda te možne poti ali pa te rešitve seveda so zdaj prepoznane kot dobre, kot prave, se pravi urediti odnose s Turčijo, da Turčija opravi svoj del nalog, da seveda v Grčiji dejansko poskušamo opraviti to delo, ki sem ga prej omenil. Mi pravzaprav dnevno, vsak dan v teh naših pogovorih, ki jih imamo v teh stikih, to izpostavljamo. Tudi danes je že bilo in še bo ta nujnost pravzaprav ponovno posebej poudarjena. Strinjam se, da seveda to reševanje ali pa spopadanje vsake države glede na njene možnosti, to ni najbolj učinkovito. In zato poskušamo po naših najboljših močeh to zadevo torej nekako spodbujati ta dialog. Seveda se pa zavedamo, da je pomembno, da ključne države, tudi tiste ciljne, pa seveda tudi tiste na začetku tega procesa, naredijo nekatere ključne korake. Zdaj, kar se tiče angažiranja policistov v teh zadnjih dveh dneh, te količine seveda, to je velika obremenitev za policijo. To so posebno policijska enota, to so policisti, ki so sicer na rednem delu na drugih nalogah, v notranjosti, če tako rečem.
tako da to vsekakor je obremenitev, imamo pa seveda glede na neko organizacijo in priprave, ki so bile izvedene, seveda še vedno neko kapacitete, s katerimi to obladujemo in bomo prav gotovo še nekaj časa obladovali, ker vendarle, tako kot sem že včeraj razložil, pripadniki Slovenske vojske ne bojo lahko samo pomagali, ne bojo imeli neko policijskih pooblastil, ker pač zakon tega ne dopušča in zaradi tega seveda bo vendarle breme, kar se neko samega tega neposrednega dela tiče, vendarle na policiji. Vendar bo, če bo potrebno, ta pomoč, o kateri sem govoril, seveda izjemno dobrodošla in seveda tudi tu potekajo vse zadeve točno tako, kot smo načrtovali in tudi sodelovanje na neko operativni ravni Slovensko vojsko je odlično. Hvala, imate še kakšno vprašanje? APA, če se prav spomnim. Ja. Na razboršek APA. Jaz bi se vrnila k številkam. Zanima me, koliko beguncev je skupaj sprejela Avstrija do zdaj. Mislim, da ste danes rekli 900, koliko pa včeraj. Hvala. Kot rečeno, včeraj so jih sprejeli 600, mogoče kakšno plus minus. Danes pa, samo malo, da še enkrat, ker sem že povedal to številko, pa da ne bom, torej 328 iz Radgone in 580 iz Šentilja, pri čemer so podatki nekaj ur stari in je zanesljivo ta trenutek že številka drugačna. Tako da to morate upoštevati. Izvolite. Zdrav, Anja Ciglerič, Planet. Torej, okrog 3000 jih ostaja še v Sloveniji, 2900 in nekaj. Ta trenutek, koliko jih je prav v Sloveniji, ker so v obdelavi, se pravi v sprejemnih centrih, v nastanitvenih, tega ta trenutek vam pa ne znam povedati. Kot rečeno, 1800 jih je prišlo danes z vlakom in tisti, ki so še ostali, mislim, da je okrog 800, se pravi 2600 ta trenutek. Ampak te številke se res spreminjajo iz ure v uro in je to bolj kot orientacija, no. In seveda s temi 300, 400, koliko bo pošlo, je ravno v tem, v teh okvir. Tako da to trenutno je čisto gledljivo. Hvala. Še kakšno vprašanje? Če ni vprašanj, bi zaključili danes in se vam zahvaljujem, našim sogovornikom, kot tudi vam. In tako kot do sedaj, vas bomo tudi v nadalje redno obveščali. Hvala. Lep dan. Hvala lepa.